kaotično nihalo, nevidne zračnice in nosilni most. 50 poskusov, ki prihajajo iz hiše eksperimentov, je en dan zasedlo prostore dveh učilnic v osnovni šoli Veliki Gaber. Mladi so se raziskovanja lotili samostojno. Navodila smo najprej prebrale, potem pa izvedle poskus. Meni je bilo enostavno. Ta eksperiment je šel za oddaljenost lune od zemlje. Zavrtil sem to tekočino tukaj noter, potem pa sem jo na hiter obrnil v drugo stran in se je prikazal učinek galaksije. Kemija, fizika in eksperimentiranje še nikoli niso bili tako zabavni. Sploh ne veš, katera roka je katera. Se ti vse zdi kontr, kot bi mogla biti. Zdijo se mi super, bila sem tudi že v to velike hiše eksperimentov. Hiška eksperimentov je letos obiskala že 11 šol in učenci so se ob zabavi naučili marsikaj. Je treba vsake stvari poskusiti narediti. Opali že jansko, kaj se dogaja v zraku in tako naprej. Navdušujejo me znanstveniki pa tudi te znanstveni poskusi. Zanimivo mi je, ampak drugače pokvaril se ne bi s tem. Ni res zanimivo in nekaj neverjetnega. In pri teh eksperimentih niti slučajno ne velja, da morajo biti zraven odrasli.